Imamo veliko število sort, ker imamo veliko destinacij, kamor prodajamo naš semenski krompir. Izvažamo ga v 80 različnih držav in lahko rečemo, da tržimo 80 različnih sort. In vse te različne sorte so predvidene za različne namene. Krompirjeva plesen je verjetno najbolj uničujoča rastlinska bolezen, s katero se človeštvo sooča. Dejstvo je, da je krompirjev nasad uničen 3 tedne po okužbi. Zmožnost gljive, da uniči posevek, je ogromna. Že več let je odpornost na krompirjevo plesen glavni cilj v našem žlahtniteljskem programu. Ravno zaradi uničujoče moči te bolezni. V praksi bolezen lahko nadzorujemo z uporabo fungicidov, vendar je veliko bolj elegantno vzgojiti sorte, ki imajo vgrajeno naravno odpornost, ki jim omogoča biti kos nevarnostim krompirjeve plesni. Vzgoja sort odpornih na krompirjevo plesen je zelo pomemben del našega žlahtniteljskega programa. Začeli smo v prejšnjem stoletju, ob koncu 80-ih, z introgresijo na krompirjevo plesen odpornih genov iz divjih vrst krompirja. Začeli smo pri temeljih. Uporabili smo divje vrste krompirja, genotipe oziroma rastline divjih vrst krompirja in smo jih križali z gojenim krompirjem. Da smo dobili krompirjevo rastlino, takšno kot je gojeni krompir, je bilo potrebno 5 do 6 vzvratnih križanj. Torej to zahteva veliko let križanj, selekcioniranja in ponovnega križanja. Po 15 oziroma več kot 15 letih dela na žlahtnenju sort odpornih na krompirjevo plesen sem res ponosna, da imamo sedaj v ponudbi zelo lep izbor sort. Krompir je zelo odporna rastlina, vendar bo s sortami, ki so odporne na krompirjevo plesen, odpornost še večja. Zato smo zelo ponosni, da vam lahko predstavimo novo generacijo krompirja. Mi lahko pomagaš? Seveda. Pazi na svoje prste. Ta je res drugačen, kaj ne? Drugačen, ker iz njega lahko narediš pomfri. Lahko pa ga tudi kuhaš in pečeš. Ne, mislil sem, odkot je dobil te rdeče pike. Hej, poslušaj, moje ime je Karolus. Res misliš, da sem čudovito drugačen? Rumen sem in malo rdeč tudi. Tako sem se jaz rodil pred 15 leti, ko so rastlino moje mame oprašili s cvetnim prahom mojega očeta. Imam perujskega prapradetka, ki je bil rdeč. In mamo Agrijo, ki je iz Evrope in je imela zelo lepo rumeno kožo. In seveda sem poseben. Ne le zato, ker sem odličnega okusa, ampak tudi zelo dobro rodim. Celo takrat, ko me napadejo zlobne gljive in bi se morali kmetje res boriti proti tem zverem. Pri meni to ni potrebno. Vseeno bom rasel. Sem zelo močan. Torej lahko rečem, da sem okusen in naraven. Pridite in obiščite moje brate in sestre v trgovini. Rdeče pike? Mislim, da so rdeče pike, ker to imenuje se Karolus. Ja, in je res nekaj posebnega. Zakaj ga ne bi olupil in iz njega narediva zvezdo? Ne, ta bo moj. Pojdi po očka, kosilo je na mizi. Kot žlahtnitelji vedno stremimo za boljšim. Zaradi tega križamo sorte z različnimi kombinacijami genov v eno sorto, da bo krompirjeva plesen kot problem izginila. Mogoče zavedno. Pred 2 letoma je bil v Bolgariji hud napad krompirjeve plesni. Videli smo polja, ki so bila napadena, okužena in uničena. Rezultat je bil katastrofalen, razen pri 2 sortah.
Ena je bila Carolus, ki je še vedno valovala, rasla in plesala, počela karkoli želite, druga je bila Alouette, razliko delajo sorte.